Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Ta se začne pri nas samih, pravite ustvarjalki Tina Cipot, vodja korporativnega komuniciranja v Lidlu Slovenija. Tista, ki si želim, da bi bil ta svet res boljši in istočasno vem, da ne bo boljši, če tega ne bomo sami začeli delati. In Urška Ahac, ambasadorka Lidlove vitalnice. Ki zelo skrbi za to, da živimo boljši svet s tem, da smo mi boljši. Podcast omogoča Lidl Slovenija. V preteklih epizodah sva z Urško gostili številne strokovnjake z področja športa, pa tudi narave, ustvarjanja in oblikovanja odnosov. Zdaj pa smo povabili med se nekoga, ki smo ga med drugim nekako imeli tudi v mislih, ko smo koncept tretje sezone podcasta Ustvarimo boljši svet oblikovali. Priložnost imava gostiti mamico, ki se ravno prebija skozi najstniška leta svojih fantov. Danes je z mano ena čisto običajna Eva. Živjo, Eva. Živjo. Obenem pa ne čisto običajna. Eva Cotič, njej sledim že iz časov, ko je pisala svoj blog. In tam je razkrivala številne družinske dogodivščine. Ampak, dajmo začeti nekje na začetku. Kdo je Eva in zakaj Easy Riderka? Najprej lepo zdrav, hvala za povabilo. To je moj prvi podcast, tako da malo trema bo verjetno naredila svoje, ampak prepustimo se. Easy Riderka, ja, to sega nekje konec osnovne, začetek srednje šole, ker imam motoriste po moji strani v družini in potem, ko smo se spoznali z mojim sedaj možem, je tudi oče pa še večji navdušenec nad motori in potem je prišel v moje roke film Easy Rider, kjer igra Jack Nicholson, ki je moj top igralec. In iz tam se vleče ta Easy Rider, ker smo še živeli v času pism in letakov in navadne pošte, je bilo treba počas potem si izbrati elektronski naslov. Uh-huh. Ker ni bilo takrat še socialnih omrežij nič. Mi da z možem namreč smo si pisala še pisma v študentskih letih. Romantično. Ja. In se nekaj nič, pa bom pa Easy Riderka in nekog me vodilo vodi, da je treba če življenje Easy Ridati. Vse posod je ta moja Easy Riderka, še ko sem pisala prošnjo za službo, mi je potem šef kasneje povedal, da dejansko mu je ta naslov Easy Rider med vsemi prijavljeni ven skočil, rekel, njo hočem spoznati, tako da nekog se fura naprej. No. Kljub temu, da je, kot pravi Eva, ki jo na Instagramu lahko najdemo kako drugače kot pod imenom Easy Riderka, pač tipična mama in poročena ženska je njeno vodilo v življenju jasno. Življenje je zaživeti in če ni potrebe, si ga ne komplicirajmo po nepotrebnem. V šali zna povedati, da nimo, da likalnika nikoli ne bo pozabila izklopiti. To je res, ker ga sploh nimam doma. Imela sem ga, pa sem videla, to gre čist preveč časa, jaz grem raj ven. Če ti lepo obesiš perilo oziroma ga iz sušilca se zložiš v omaro, nekaj. Res, da me tu rešuje moj stil oblačenja in tudi sama služba dopušča. Mož pa tudi ni na srajcah vsak dan, tako da je ok. Drugač verjamem, da je kdaj treba kaj zlikati, ampak jaz ga dejansko res nimam. No. Mi je pa všeč, ker večina kroga moje generacije tudi vedno manj likajo, tako da ni slabe vesti. No. Sicer pa ja, živim po načelu, kaj te briga, kaj bojo drugi rekli. Tako da. Ampak sicer, kako se prioritete pri vas doma zlagajo? Recimo, ko sta začela, pač vidva z Gregorjem sta 100 let skupaj, a ne? Dobro, 20 plus, ja. Ampak recimo 100 let. Kako sta recimo, a sta to že takoj na začetku recimo se nekako dogovorila, ti poslušaj, meni je pa to zelo pomembno, ostalo pa pač ne, le, ne bomo ospegljani, ne bomo. Kako je to privalo? Moje je rešitev, mislim, ključ do uspeha, predvsem, da imaš čim več skupnih interesov in spoznala sme se res pri 17, on 18 in nekako se spoznaš v 10 letih, preden smo dobila otroke, da imamo ful skupnega, kaj je enmo, kaj je drugmo. Dejansko smo res 50-50. On tudi zloži perilo. Jaz, mislim, res si čist delima, kar mi je to. On je jackpot od moža, res. Zdaj bo kdo rekel, o, to je že kičasto, ampak ja. Tako. Ampak to bo zdaj Gregor slišal, tako da tudi to uredo. No, edino pravilno. V eni od preteklih sezon sva z Urško z Leo Mergole, za svetovalko za odnose, debatirali tudi o tem, da je za partnerstvo treba stalno skrbeti. In glede na to, da sta vidva res že dolgo skupaj, tudi preko socialnih omrežij se lahko vidi, na družbenih medijih se lahko vidi, vidva si res vzameta tudi čas za sebe še vedno. Tudi, ko so bili otroci majhni, sta si nekako to postavila kot eno od zelo pomembnih prioritet, se pravi partnerstvo in partnerski odnos. Tako. Kako za to skrbita? Ja,
Jaz vedno rečem, če mi kdo vpraša, recimo prvo vprašanje, kdo si jaz, najprej bom rekla žena, potem mati, potem pa vse ostalo. Ker otroci bojo šli, partner ostane in večina ljudi, največje krize prihajajo ravno, ko se otroci ocelijo ali kakorkoli, ker se več partnerji ne poznajo. Ne? Mi dva od nekdaj smo imela enkrat na teden kino, nujno vse koncerte, vsak vikend nekam, motori, kampiranje, vse in to je še vedno ostalo. Res, da ne vem, prvo leto, dve, ko je dojenček res majhen, ne moreš. Ne? Potem pa nujno delovati. Marca smo se mi dva spoznala, oktobra je pa poroka. In vsak marec in vsak oktober, čist vsako leto, smo imela svoj pobeg vikend. In to moraš imeti zastavljeno, da ne odstopaš, res, da je tu babi, dedi podpora, kar sem hvaležna iz obeh strani, moja in njegova, ne. In ustrajaš, eni reče, nimam časa, ne ljub se, mislim zmatran, ampak glih to je to, to 10 let mine, pa se ne poznaš več, ne. In res je treba čas za sebe vzeti, ker otroci bo izrasli, vse jih imaš najraje na svetu, pa nič jim ne bo manjkalo, če so en vikend pri babici. Še radi grejo, tako da. Včasih je to dobro, da se vas ne bijo staršev. Točno to. Iskreno. Tudi oni morajo zadihati. Tudi otroci morajo zadihati, res je. Ja. Kako pa, vidva hota pač na te koncerte, pa hota v kino, pa tako naprej, ampak sta pa tudi zelo močno športom povezana. Zdaj, tudi recimo hota na kakšne hribe, sta sama športno, športom ukvarjata, ali so tukaj vedno potem neke družinski podvigi? Ne, v glavi imava zastavljen, da, ne vem, na pamet rečem, da grema na Hom, to je naš bližnji hrib iz Šempetra, skoraj lahko bi šel iz hiše ven, in rečema, danes morata zraven. In ni debate, ker oba rečeva, danes morata zraven, bota ostala in bota šla. In na koncu pridemo na hrib, bota zadovoljna, srečna in bo super. Če bi imela na izbiro, definitivno noben otrok ne bo rekel, ja, jaz bi pa šel sam od sebe, ne? Kljub svoje predanosti športu, Eva sicer ni zagovornica številnih obšolskih dejavnosti, s katerimi obtežimo mnogokrat že tako zahteven vsak dan otrok. Sta pa njena sinova oba aktivna v košarki. Ko jaz zagovarjam, da vsaj eno stvar aktivnost poleg šolskih more otrok imeti, grozljivka mi pa je, ko vodijo vsak dan po 4-5 treningov sem tja, vsak dan, to si ti samo taksi, otrok je pa izmučen, ker nima prostega časa. Ne? A je tvojim otrokom kdaj dolg čas? Definitivno mi more biti. Dolg čas je najbolj zdrava stvar, kar je lahko. Ker rečem, bravo, zdaj se pa znajdi, imaš možnosti, kar hočeš, delaj, kar želiš. Tako da ja, im je. To je tudi Leja Mrgule namreč reče, ja, da otrokom pač mora biti dolg čas. Tako. In je prav zanimivo to, kako potem to v praksi izgleda. Ne? Če imaš dva otroka, si verjetno najprej vsak v svojem koncu, potem si greš malo to drugo na živce. Malo. No. Ampak ja, na koncu je super, no res. A je tukaj šport recimo tudi nekaj, kar njiju povezuje, glede na to, da oba trenira tako šak? Tako, za enkrat sta skupaj, ker sta v bistvu sta samo 2,5 leta razlike in sta v skupini skupaj. Super logistično imamo rešen, ker greta je šole na košarko, potem pa domov, tako da ni tudi za naj obremenjujoče taksiranje. No. To hribi, potem, ko sta videla doma, aha, mami, ja, ti hota v fitness, imamo tak mini fitness doma, no, in dvigne takako v tež, štemanje, boks v vrečo, ti si vzor in potegne, najhujše silit, pa če ti tega sploh ne delaš. Mm-hmm. Boljše ti deli to, kar ti čutiš in otrok ti bo sigurno sledil, no. Tako da, kar gre, no. Ja, je pa itak 12-nika brata, to imaš od ljubezni do pretepov, do vsega, no. Nikoli nam ni dolg čas. Kako pa za sebe skrbiš? Pred nekaj leti se spomnim, sem te spremljala, si se odločila, da se boš malo zbudila iz zimskega spanja, recimo. In se tudi recimo precej prilagodila svoje neke prehranske navade in gibanje, si ful uvedla v svoj režim, oziroma v svoj urnik, pa tudi sicer na družinski ravni. Se mi zdi, da ste postali dosti bolj aktivni. Zakaj taka odločitev in kako v bistvu, kako si se vsega pravzaprav lotila? Kaj je tisti klik bil? Tako, tu gre zahvala moji najboljši prijateljici Brini, ker je osebna trenerka in je v tistem času, to je bilo leta 2014, imela osebni projekt pač svojega biznisa, da je zbrala, mislim, da 5 žensk različnih profilov. Med tem sem bila tudi jaz, ker je mogla imeti osebo, kateri zaupa, da bo res v teh 3 mesecih maksimalno stisnila iz sebe, da je na koncu rezultat za pokazati. Takrat smo trenirali 6-krat na dan, res na popolnoma zdravo... 6-krat na teden? Pardon, teden. Ja, definitivno. Popolnoma zdrava prehrana, en dan pauze, 3 mesece in je res bila razlika očitna. Ampak to ti celo življenje vsekakor ne moreš furati. To je bilo, važno je tistih rok 3 mesece, ko ti naredi klik v glavi, da boš ti potem to nadaljeval, ker ti paše. Hrana definitivno ne more biti tako stroga, ampak od takrat naprej, zdaj bo že 10 let, je meni v glavi kliknal, da ni, dober, na začetku so bile kile, pogoj pa fajno počutje, zdaj sem pa shujšala, ampak zdaj
seveda sledi tudi emšo, zrelejša glava in se da še več na svoje počutje. Jaz zdaj uživam, ko se zjutru v 6 zjutraj zbudim, spokam svojega psa in gremo na hrib. Do službe sem nazaj za računalnikom prerojena, s čisto glavo, mirno dušo, to je to res. Ni več tist tehnica kile, tudi s kilem nisem tam, kjer ne bi bila, da bi bilo popolno, ampak glava je tista, ki šteje. No. Rekli sva počutje, a ne? Tako. Pa omenila si pasjega prijatelja, a ne? Ti brez psov tudi ne moreš, a ne? Nikakor. On je pa res, on je pa najbolj nežno, iskreno biti na tem planetu, res. Zlatega prinašalca imaš? Tako, ja. Šark pisa nam na kožo, on je bil pa jagoda na vrhu smetane, res, naše družine. Je kuža tudi recimo neko, rekla, malo tudi prisila, da se giblješ takrat, ko se ti pa res mogoče ne da, pa dežju in podobne tako, stvari, tako. A ne? Še takrat, itak se ti da, hodiš, greš, ker veš, da je dobro za tebe, ampak takrat, ko pa res mogoče bi bil na kauču, se pa še zaradi njega ostaneš in greš, tak da, ja, definitivno. Tudi otroka, dejansko, on je moj pes, ker sem si ga jaz želela in mi je najbolj hudo, ko kdaj gledam starše, ja, se ste ga vi hoteli, zdaj ga pa vi vozite na sprehode in se neka krivda podaja iz otroka na starša, ne. Tukaj jaz ne, ker je moj, vem, da sem si ga jaz v prvi vrsti želela, obožujemo ga vsi in tudi peljeta ga, gremo skupaj po vseh ribih gre, kjer je primerno za pse, no, tako da je res naš bombonček. A si bila vedno športni tip? A je to nekaj, kar je bilo že prej v družini? V družini je bolj bilo to pohodništvo, hribolazenje, oče je bil strasten planinec, no in sicer jaz zdaj te gledam. Vedno reče, ja, sej, ko si starš, se ti vse obrne in točno to doživiš, kar so starši govorili prej tep, ne? Ja. In jaz recimo se spomnim, prej, jo, spet moramo v hribe, pa le, kak je lepo, ja ne, ni, pač otrok ne gleda teh lepot pa razgledal, ne, pa počutje, dobro počutje, pa to. In točno tam sem jaz zdaj, ne, peljem otroke v hribe, o, poglej te razglede, ja, ne, ne morem več, umrl bom, ne morem hoditi, ne, sicer na konc, na vrh še vedno oba rečeta, jo, je pa res lepo, mami, dej drugič naj spomni na ta občutek na vrhu, pa bomo šla, ne, ampak pa spet pridejo, malo prepričevanja pa tega. Eva pravi, da je po njeni izkušnji pomembno, da starša stojita za svojimi besedami, oziroma da vztrajata pri dogovorjenem. To ima s soprogom dobro uspeva, pravi, obenem pa se tudi zaveda, da so nam otroci le dani za nekaj let. Zato jim takrat skušamo dati najboljšo popotnico, da se bodo lahko v odraslosti samostojno odločali. Kaj pa se je moja sogovornica naučila od svojih dveh sinov? Definitivno vse se obrne in vse, kar si ti doživljal iz otroških oči, ko si svoje starše poslušal, gledal, se ti potem obrne. No. Žal mi je edino, da ta generacija živi v tem norem svetu socialnih omrežij, telefonov, ekranov. To je res čist drug svet kot naš. No. Še v bistvu mlajši od mene, jaz sem bila glih na tisti prelomnici, ko so potem socialna omrežja, telefoni. No. In midva, jaz, matečna starša, verjetno v njunih očeh, ja, jaz edini ne smem, ampak midva mama res sreča family linku, zato ker je omejenost telefona res na minimum, no, ker oni bi bili gor po 5-6 ur in ni variante. Se ne, tudi jaz sem gor, ampak probam dopovedati, da boljše imeti odrgnene kolene, ne vem, rdeče ličke, sam ven, res. Nekako nas tudi, v bistvu, niso pripravili na vzgajanje otrok v takem svetu, a ne? Boriti se z nečem, kot so pač elektronika in družbeni mediji in podobno, že nas zasvojijo, že nas zagrabijo, se to vidva tudi ne nazadnje, tudi same sva gor, ampak da potem pa se s tem so soočeni vedno mlajši otroci, na to nas pa res noben kot staršni pripravo, ne? Ja, to je žalostno. Nikjer ni priročnika ali pa, kako bi rekla, za ta novi svet, ne? Plus družba, ker mi dva smo čim le ustrajala, da jih res ne dobita telefonov, ampak potem, ko je pa enkrat že samo eden ali pa dva v razredu, da nima, je pa spet tist problem izločen ali pa malo za frekancije iz strani drugih otrok, ne, nimaš, zakaj nimaš. Tako da neko srednjo zdravo pot ne bomo zdaj čisto vzeli, res pa ne dovoliti na čist, na svobodno cele dneve. No. Mi vedno, ko gremo na morje, gremo v knjižnico in naberemo, ne vem, 25 knjig, mi imamo malo knjižnico v prikolici. In ko rečema, ne, ni telefonov, če ti je dolg čas spet v vodo, pet s prijatelikam ali pa ber. In si vzameta knjigo, viseča mreža in bereta. In kaj manjka? Glitak je super življenje otroka, kot pa sam ti telefoni. No. Zanimivo je to, da ste si pred časom, pred nekaj leti omislila prikolico. A je to del tega vajnega nekega
želje po bolj svobodi, da pač tam, kar nam je všeč, tam se ustavimo, če nam nekaj ni všeč, se spakiramo pa gremo naprej. Tako, pa nekako nimamo nekih korenin, da bi lahko bili dolg časa na enem mestu. No? Sicer imamo dve runde počitnic v tej naši Fažani v kampu, zato ker smo 5-6 družin, ki smo istočasno že 11 let tam in je zaradi družbe otrok super. Potem vse vikende pa čim bolj drugam, vsakič na novo nekaj spoznati, videti. Tako da ja, prikolica je bila najboljša odločitev. Je majhna za 4 za spat, ampak vse kaj rabiš, itak si v zon. Tako da to je to. Kaj bi pa ti recimo Evi, ki pred 15 leti recimo nečesa ni vedla, pa ni vedla kaj jo čaka, kaj bi sporočila? A si kdaj o tem razmišljala? Ja, prva stvar je bila, bi rekla ji, da vse se zgodi z razlogom. Če se gremo zdaj točno do določeno stvar, bi rekla, pet prosim na tist koncert Tine Turner, ker žal je ni več med nami. Ti ni uspelo je ujeti. Ne. Bilo je v planu, pa je prišel nekaj zdravstvenega vmes in potem je, vemo, kaj se je zdaj žal zgodilo. Potem, kaj bi še rekla? Na prvo mesto dej vedno svoje počutje, čeprav to v otroštvu je na zadnjem mestu, po moje, no, zato ti pride res z emšom, da je važno dobro, lastno, svoja glava, čista duša. Kaj še? Ja, še več bi potovala, ker zdaj je res zelo je drago, plus, ko imaš enkrat večje otroke, jaz bi želela, da gremo vsi 4. Ampak to zdajle v teh časih je res noro, no, kako je cenovno, ne prideš skosno. Zato tudi mogoče ta prikolica, ker reši problem, da lahko še vedno greš, ni pa zdaj tukaj drago, no. Se pa s prikolico sprehajate samo po ne, Sloveniji, Hrvaški? Za enkrat Slovenija, Hrvaška, Italija, željo še Avstrijo, jezera, karkoli nam bo še prišlo na pot, no. Odlično. Ja. Evi, katera energija je nalezljiva, sem še pred najnim srečanjem v studiju dala domačo nalogo. Kam mamica, ki je, verjamem, svoje otroka že zelo kmalo peljala v naravo in na izlete, svetuje naj se odpravijo v družine, tiste z mehnimi otroci, pa tudi tiste z malo večjimi. Ko smo mi imeli od dojenčkov do, ne vem, 5-6 let, so čudoviti izleti, naprimer smo šli v Kranjski gori je Kekčeva dežela, to zdaj res ni v mojem kraju, no, ampak je zelo priporočljivo, res, ker otrok vedno mora imeti neko motivacijo. Zdaj recimo, ko sta velika, imamo, ne vem, ja, gremo to odhoditi, gor so ful dobri štrukli, pa dajo gor celo milko, recimo, planina prebala. To deluje tudi pri zelo mehnih otrocih, pa vidim, da pri odraslih tudi. Tudi, ja, to je v bistvu celo življenjska motivacija. Po mojem res. Ampak res pri tamalih, no, je ta Kranjska gora, Kekčeva dežela, potem je v Olimju, je koča pri čarovnici, to je vse na sistem pravlic in potka po gozdu in srečaš like iz pravljic. To smo požirali, to je bilo nepozabno. Še zdaj se spomnite teh stvari, no, in to so res taki izleti. Potem Robanov kot, Velika planina nam je bila super. Všeč so nam tudi ti koruzni labirinti, mislim, da zdaj mi smo bili trikrat, to je v nekaj okolici Maribora, ne vem, verjetno še kje druge, no. To je tudi tak tematsko, hodiš čez polja koruze, prav labirint in moraš se staviti geslo na koncu, no. To zamoti, tudi najstnikom je še to vedno všeč, no. Potem Logarska je pa pravlični gost, je tudi na sistem pravlic. Potem kak Bled, gremo s supom, to je zdaj kar lahko manjši delajo. No? Še par namigov imam, kako smo mi začeli s hribi. Najprej je bila nosilka, potem je bil rukzak, potem so začeli sami hoditi, malo štupo ramo, ko več ne more. In potem jim nekako pride v krida, gibanje, hoja, nekje bo konec in je konec napora. No? Potem smo imeli škrate, ki so nastavljali bombončke, to pomeni, da mami malo naprej leti, pa da bombonček tam za štor. In pol, ja, lej, veverička ti je pustila in to je motivacija in gre naprej in išče dalje in je na vrhu še ven, ena. To, kar se tiče majhnih otrok, no, zdaj, kar pa našega kraja, imamo pa res, jaz, ko sedim na balkonu, gledam hribe, kam bi šla, mene kar vleče ven, malo smo zasvojeni, no, to pa je recimo Hom, Golava, Bukovca, dober Celje je 15 km od našega doma, je Celjska koča ali pa Grmada, pa Kamnik, to so ti tak zlatih pet, no, bi rekla. Kam se pa odpraviš vsakič, ko te zagrabi, da moraš nekam iti? Je pa ta home. Home, ja. Home ki je home, ne, ki je tudi doma. Ja. Ker je, vzame mi, ne vem, pol ure gor, pol ure dol, ni tist, da rabiš reš cel dan, tako da dejansko v eni uri sem nazaj pred hišo, no. Ampak z prezračeno glavo pa s prehojenim psom, kar je pa dve muhe na en mah. Zakaj je to pomembno, prezračena glava? Zato, ker v vsem tem norenju najstniki, svoje izpadi, služba, karkoli ti pride na pot,
dor ne proba ali pa res ne gre spucati svoje duše v hrib, ne bo, ne more razumeti. No. Ne vem, sicer ima vsak svoje, ne vem, en ima kolo, en ima tek, najdeš svoje, pa je to terapija. Kaj je bil recimo in šport, ki si si ga prva tako, da si se ga prvič lotila na odrasla leta, je bil kakšen tak šport? Ja, v bistvu tak je bilo leta 2014 ta fitness, no. In kar padeš noter, sicer zdaj po teh 10 letih vidim, da mi najbolj odgovarja, ne vem, 2x teden fitness pa ene 3x ti moji hribi, no. Tudi če sam pol ure gor, dol, tak za kombinacijo, no. Da se zluftaš. Tako, tako. Da se prezračiš kot perilo na tako. Na zraku. Ja, ja, ja. Kako pa recimo vidva z Gregorjem tukaj zagrevaš mogoče malo nazaj na partnerstvo, a ne? Kako pa vidva recimo usklajujeta neko družinsko življenje z nekimi pač kariernimi izzivi in podobno? Koliko sta se recimo tu, koliko sta vidva tle kompatibilna, koliko sta se mogla to dogovarjati, kako bosta furala družina? V bistvu veliko srečo mama, ker oba delama od 7 do 3, kar pomeni pa tudi lokacija obeh, ja res. Lokacija obeh služb, moj mož ima dejansko, ne vem, 3 minute do službe peš, to je več pa ni, tu tako odpade en avto recimo strošek in za družino, ne. Jaz imam teh 15 minut z avtom, zdaj imamo sicer še tudi deljeno delo v doma, 50-50%, no, in je super, tako da, kar se tega tiče, ni da enega cel dan ni doma, na en mu je vse, tako da ob 3, pol 4 smo doma, tudi kakor se da odmislima službo, nekaj si ne razlagama težav iz službe, ker enega druga bi obremenevala dodatno še doma, pač imava srečo, da res lahko odmislimo in gremo v popoldne svobodni, no. Hvala ti, prišli smo v bistvu do konca vseh mojih vprašanj. Super. Mi dve se poslavljava z eno dobro energijo in želiva vsem prijetno poletje še naprej, pa veliko enih izletov. Ne? Naštela sva jih kar velik. Tako, zdaj pa v akcijo. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Googlovi ali Appleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju. Novim epizodam pa lahko prisluhnete tudi na YouTube kanalu Lidla Slovenija.